Ne pozabiti na zvoke, zvuki su še vedno prisotni. Sounds are still there. You have a human head character. Mi smo zdaj upadli not na ene delavnice. Kakšne delavnice so to? To so delavnice fizičnega gledališča s podarkom na interaktivnih likih. Delamo pač to že nekaj časa, se ukvarjamo s tem, da probamo razvijati eno interaktivno obliko gledališča, ki bi bazirala pač na tem, da pač ni samo predstava, ki ljudje gledajo, ampak da v bistvu se znotraj predstave res zgodi en socialni dogodek, kjer v bistvu sodeluje tudi občinstvo bolj aktivno, kot ponavadi v gledališču. Interes je kar velik, ne? Delavnice so polne, ali so to zdaj prvič ali so že kar nekaj časa? Mi smo imeli že ene par delavnic, ampak smo ponovat bolj tako pač na maile, pa to razpošiljali stvari, zdaj smo pa tokrat smo pa dali prav flyerje na okrog in tako na ulici in je ful veliko interesa in smo čist presenečeni in vzradoščeni in tako in je ene 40 ljudi plus minus 10 ljudi se pojavlja na naših delavnicah. Kako pa to zgleda? A moraš imeti kake veščine že odprej osvojene? Mi smo zastavili delavnic, slovo delavnic je odkrite svojega notranjega čudaka. Tako da mislim, da vsak od nas ima vse enega notranjega čudaka in moraš imeti predvsem to željo, da bi recimo odkril svojega notranjega čudaka in ga potem pač tudi mu pustil na plano. In tako da to je edini tak resen zahtevek, kar se tiče udeležencev. Koliko časa pa traje, da se iz enega navadnega ali pa ne vem, navadnega, težko rečem navadnega, pač poprečnega človeka iz njega bruhne čudak? Ja, to je različno. Eni že pridejo totalno čudni, eni imajo tudi že zunanje čudake, tako eni so pa bolj zadržani, ampak načeloma mi delamo, te delavnice trajajo tokrat 7 dni. Smo pa delali tudi že malo več ali pa malo manj, ampak tako pač imamo en repertoar vaj, ki smo jih priredili in tako razvili z enih drugih pač stvari, ki smo jih delali, ki smo se jih kje druge pobrali, kakšne smo pa tudi sami razvili, skozi katere omogočamo ljudem, da pač odkrijejo tega čudaka in da se potem z njim ukvarjajo, da jim damo neka orodja, no, skratka, da ni to pač kar nek new agerski razbljus, ampak da je v bistvu neka tehnika tukaj tudi zraven prisotna. In kjer tehnike oziroma metode uporabljate? Ukvarjamo se tukaj delavnice vodva jaz in pa Vida Cerkvenik Bren, plus še Nataša Sultanova, ki je diplomantka Moskovske cirkuške akademije. Tako da mi dva delava bolj na teh tehnikah, ki so bolj gledališke, malo iz improvizacijskih nekih vaj pobrane, kakšne so tudi bolj tako prav za fizično gledališče namenjene. Delali smo tudi, malo smo se spoznali čisto z osnovami buta, ki je japonska plesno-gledališka tehnika. Nataša pa dela na vajah, ki v bistvu izvirajo ven iz biomehanike in to je pač ta ruska šola, bolj tako nadzorovanje in obladovanje telesa in ozaveščanje v bistvu telesa. Kdaj bodo naslednjič te delavnice? Upamo, da jih bomo uspeli spet organizirati spomlad. Enkrat, ko bo toplo in bomo lahko delali od zunaj, ker nam je to super, da gremo recimo v Tivoli ali pa nekam in potem lahko delaš tako na soncu. No in ko smo že glih pri čudakih, električna invazija je tudi nekako povezana z vama dvema, ne? Ja, to je, te delavnice dejansko tudi so navezane, smo jih navezali na naše električne invazije. To je en projekt, ki ga delamo zdaj že drugo koledarsko leto, no, tako pa ga nameravamo še nekaj časa delati naprej. In sicer pač gre za eno vesoljsko ladjo, ki pristane v mestu in se potem iz nje ven razširijo te čudaki vesoljci. Ta virus čudaštva in vesoljce se pa tudi pač širi na nedolžno prebivalstvo raznih mest in recimo v tem primeru zdaj tokrat bo to Ljubljana, kjer se bo v soboto ob 9.15 predvidoma ta vesoljska ladja, ki se nahaja v Cankarjevem domu, trenutno v slavnostni dvorani, po naših predvidenih odprla. In zato tudi treniramo tudi delno te čudake, da bojo lahko sprejeli vesoljce, tako kot se spodobi in da bojo z njimi znali komunicirati. Se pravi, da te čudaki tu iz te delavnice bodo tam ja, na okol krožili? Jaz zna se zgoditi, ja. Ok. Da bojo. Hvala lepa.